Laura, zakaj je pa danes tako veliko ljudi tukaj? Kaj? Kje? A ja, tu pred nama. Aha. Najprej so prišli pogledat, kaj je tista zadeva na rogu travnika za šolo. A čebelnjak misliš? Ja, letos smo na razpisu dobili pravi pravcati čebelnjak. Veš, samo mi. Mavričen čebelnjak je, veš, sami smo ga porisali. Vem, kako prijeten občutek, ko čebelari, kar sedem nas je. Nismo več čisti čudni, ki smo zadnje 2 leti vstali zgodaj zjutraj, zato da smo se pri čebelarskem krožku učili o življenju čebel, namesto da bi še tiste dobre pol ure spali. Spal. Au. Upam, da ti ni žal, da si med nami. Ne, meni, še lani sem na tekmovanje šel z vami, pa še na sejmu smo bili, saj veš, kjer si kupila tisto čudno žlico za med. Učitelj Andrej Jernej pa je bil super vodič, toliko smo izvedeli in spoznali na novo. Prav imenitno je bilo, tisto, kar vidiš, je še bolje kot tisto, kar slišiš. Čeprav delanje svet sploh ni bilo slabo. Čeprav smo bili v začetku kar malce nerodni. Nerodni? Ja, že ne. Prav lepe sveče smo naredila, da smo jih lahko ati in mamici podarila. Pa tudi tvoje so bile lepe, ampak moje bolj. Prav imaš, unikatne so bile. Sedaj pa bomo imeli še unikaten mavrični med.